poštovane zadružnice, zadružniki, prijemnice i prijemniki priznan Zadružne zvijezde Slovenije, poštovani gostitelj, državni svetnik in predsednik Zadružne zvijezde, gospod Peter Vrisk, poštovani gospod minister Franc Bogovič, predsednik odbora Državnega zbora za kmetijstvo in okolje, magister Dejan Židan, poštovani predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice in državni svetnik gospod Cvetko Zupančič, cenjeni visoki gostje, gospe in gospodje. Prav lepo vas želim pozdraviti v imenu Državnega sveta Republike Slovenije na letošnjem za vse slovenske zadružnice in zadružnike še posebej svečano dnevo. Za vsakim priznanjem, za vsako pohvalo, ki bo danes izrečena, stoji uspešna poslovna zgodba. Te zgodbe najverjetneje ne bi bilo, če bi pred 140 leti Slovenci ne premogli peščice podjetnih in pogumnih vizionarjev, predvsem pa rodoljubov. Ta izjemna gospodarsko, kulturno in nacionalno razsvetljena elita se je dobro zavedala takrat, da je usoda slovenskega naroda vezana na obstoj slovenskega kmeta, kar se v tistem času skoraj 90% prebivalstva ukvarjalo izključno s kmetijstvom. Položaj slovenskega kmeta je zato v tistih razmerah verodostojno odražal položaj slovenskega naroda. Ta pa je bil ogrožen eksistenčno, kulturno in nacionalno. Zadružnim modelom gospodarjenja, ki je bil za tisti čas izjemno inovativan, so slovenski kmetje ustvarili dovolj močno finančno podlago, da so lahko kljubovali težnjam takratnega bele kapitala in ohranili slovensko zemljo za nas in prihodnje rodove. Kajti kot je izjavil velikan zadružništva na slovenskem Josip Bošnjak, narod, kateri hoče do samostalnosti priti, mora za svojo materialno neodvisnost od drugega naroda skrbeti. Na način tako, da so se vključevali v zadruge in zadružne hranilnice, so kmetje konec 19. stoletja pospešeno posodabljali svojo proizvodnjo, pridobivali nova znanja in postajali veliko bolj konkurenčni. Skladno s to tradicijo ste danes zadružniki po 140 letih sposobni konkurirati na slovenskem in evropskem trgu, saj imate znanje, imate kapital, močno organizacijsko in institucionalno strukturo vpeto v slovenski in evropski prostor. Predvsem pa imate razvojno vizijo, ki je v drugih naših družbenih podsistemih več kot kritično primanjkuje. Zaradi te vizije obstaja zelo realna možnost, da ambiciozno prestopite meje kmetijskega sektorja in svoje zadružno delovanje razširite tudi na druga področja. Žal, letošnji visoki jubilej zadružništva obeležujemo v času najhujše gospodarske in finančne krize, ki je močno prizadela tudi kmetijski sektor skupaj s predelovalno industrijo in trgovino. Ogrožen je tudi ključni člen v tej verigi, potrošnik in njegova kupna moč. Skrbi me, da je kriza tudi omajala odnos potrošnikov do zdrave hrane. Pomembna je nadvsele cena na polici trgovin. To s pridom izkoriščajo transnacionalne korporacije, ki s cenenimi proizvodi, pogosto dvomljivega izvora in kvalitete, polnijo police nakupovalnih središč. Slovenska hrana, ki je zdrava in okusna, izgleda v takih razmerah predraga. A je poučen primer sladkorja. Takoj, ko smo lahkomiselno prodali tovarno sladkorja v Ormožu, so jo tuji lastniki zaprli, sladkor pa smo začeli kupovati iz uvoza po bistveno višjih cenah. Trgovci kmeta stiskajo s cenami, država žuga s kazalci konkurenčnosti. Posledica je opuščanje proizvodnje, zaraščanje kmetijskih površin in nizka samooskrba, kar spet vabi transnacionalne korporacije. Samooskrba je strateško področje, kjer se moramo opreti na lastno znanje in vire.
Brez marsičesa lahko preživimo, brez hrane ne moremo. Odvisnosti od uvoza hrane, ki je življenjskega pomena, si enostavno ne smemo privoščiti. Naj ob tem pohvalim konkretne ukrepe, ki jih je v svojem, žal prekratkem mandatu, poduzel prejšnji minister magister Dejan Židan in za katere upam, da jih bo novi minister tudi intenzivno nadaljeval. V državnem svetu smo predloge v tej smeri sooblikovali in podpirali, saj smo bili zaradi zavzetih državnih svetnikov Petra Bliska in Sveta Zupančiča vse skozi tesno povezani s področjem kmetijstva in smo ga že v začetku našega mandata uvrstili med strateška področja za obstoj in razvoj Slovenije. Kriza je razkrila probleme slovenskega kmetijstva in marsikomu odprla oči. Države z vizijo vedo, da je z lokalno ekonomijo do neke mere možno vzpostaviti alternativo globalni ekonomiji. Veliko bolj zauzeto in predvsem inovativno je zato treba iskati priložnosti, ki se skrivajo v naših danostih in tradicijo povezati z znanjem v novo dodano vrednost. Kriza je tudi priložnost za nova delovna mesta v kmetijstvu in gozdarstvu ter za dodajanje vrednosti v prehrambeni in lesno-predelovalni panogi. Vredno je trdo delati na kvaliteti in zaupanju, ki sta gradnika blagovne znamke in garant za uspeh na tržišču. Sposobnost uspešnega trženja je pri tem ključna. Vse to slovenske zadruge zmorete, znate in imate, ker ste v njih lastniki, upravljavci, poslovni partneri obenem, ste v svojih poslovnih odločitvah tudi bistveno odgovornejši in preudarnejši. Ponovno se potrjuje zgodovinska izkušnja, da se zadružništvo v krizi le še ukrepi, da so zadružna podjetja v krizi odpornejša in stabilnejša. Ker so zadruge že v samem bistvu bolj usmerjene koristi svojih članov in širše družbene skupnosti, predstavljajo uspešen model za bolj trajnosten gospodarski in družbeni razvoj tudi širše. Zadružništvo je izšlo iz temeljnih vrednot zemlje, dela, varčnosti, povezanosti, enakopravnosti, demokratičnosti in solidarnosti. To pa so preizkušene vrednote preživetja posameznika, preživetja skupnosti, ki jih je filozofija neoliberalizma desetletja ustrajno spodkopavala. Zato smo tudi zaskrbljeni zaradi sprejema novele zakona o kmetijskih zemljiščih. Finančna moč ne sme biti temeljni kriterij za odločanje o usodi slovenske obdelovalne zemlje. V državnem svetu smo zato sprejeli veto, ki pa je bil z neverjetno lahkotnostjo v državnem zboru zavrnjen. Zavedati bi se morali, da v največjih vsotah denarja danes odloča kdo. Odločajo brezdušni finančni špekulanti. Trenutno na svetovni ravni sprejemajo finančne stave na padec evra. Izhod iz krize, gospe in gospode, bo mogoč samo z ukinitvijo globalne nadvlade špekulativnih elit. Spoštovane zadružnice in zadružniki, v državnem svetu Republike Slovenije vse skozi odločno podpiramo vse pobude in prizadevanja za tako zakonodajo, ki bi zadrugam olajšala delovanje in jim omogočala optimalen poslovni razvoj. Želimo si močnih, povezanih, ambicioznih zadrug z močno vizijo, ki bi pomembno pripomogle k temu, da bi se Slovenija čim prej izvila iz krize in si povrnila ugled kredibilne države. Zato čestitam dobitnicam in dobitnikom današnjih priznanj za dobro opravljeno delo, zadružni zvezi njenemu vodstvu želim čim manj ovir pri doseganju zastavljenih ciljev, vsem skupaj, gospe in gospodje, pa želim prijeten strokovni in družabni dogodek. Hvala lepa. Tudi vi ste se, gospod predsednik, udeležili srečanja zadružnikov. Danes je tudi zadružni dan na kmetijskem sejmu Agra 2012 v Gornji Radgoni.
Kakšni so vaši vtisi iz tega sejma? Sejm je kot ponavadi izredno živahen, dobro obiskan, kar v teh kriznih časih pomeni velik superlativ. Sicer je pa sodelovanje slovenskega zadružništva in državnega sveta že kar tradicionalno. V državnem svetu smo v tem mandatu izrazito posvetili veliko pozornosti vrednotam zadružništva, kajti soočeni z osnovami in delovanjem svetovne krize, globalizacije, smo izpostavili že zelo zgodaj kmetijstvo, pridelavo hrane, predelavo trgovino z prehrambenimi izdelki kot eno izmed strateških prvin za Slovenijo. No in malo kdo v Sloveniji ve, da imamo slovensko zadružništvo bogato 140-letno tradicijo in da je tudi danes še izredno močno, saj večino kmetijskih pridelkov vendarle kupijo slovenske zadruge, gre za skoraj milijardo evrov prometa na leto. V svetovnem merilu pa zadruge zaposlujejo več ljudi kot na primer jeklarska industrija ali podobne, ki jih veliko bolj poznamo običajno. V svojem nagovoru s slovenskim zadružnikom sem jim izrazil priznanje in spoštovanje v imenu državnega sveta, čestitev nagrajencem in izpostavil pričakovanje, da bodo vrednote zadružništva, to je solidarnost, delavnost, poštenost, pozitivna privoščljivost, dale vzor tudi drugim podsistemom v slovenski družbi za izhod iz tega sedanjega, dokaj neprijetnega, praktično paralitičnega stanja, v katerem smo se kot družba znašli in ki ga Slovenci kot nacija ne zaslužimo. Še mora biti eno aktualno vprašanje. Pred državnim svetom so tudi volitve v državni svet. Kako se pripravljate na nje? Do sedaj je bila prioriteta mojega dela praktično do zadnjih dni boj za ohranitev državnega sveta, kajti bili smo soočeni z do sedaj v zgodovini državnega sveta najbolj zauzetim, zagrizenim poskusom ukinitve državnega sveta. Osebno sem bil ves čas prepričan, da je državni svet institucija, ki je Sloveniji že veliko pozitivnega prispevala, česar se zaradi blokade medijev ljudje premalo zavedajo in da pravi čas za delovanje državnega sveta šele prihaja. No, zato so vsa moja prizadevanja bila usmerjena v tej smeri in to je pač bilo potrebno prepričati veliko pomembnih ljudi v tem trenutku v Sloveniji in jaz sem zelo vesel, da nam je to uspelo. Tako da samemu razmišljanju o prihodnem mandatu nisem namenjal osebno veliko časa. Volitve so razpisane, jaz pričakujem, da bodo korektno izvedene in upam, da bo državni svet tudi v novem mandatu z menoj ali brez mene deloval uspešno in v dobro državljanov Republike Slovenije. Hvala lepa za pojasnila in misli.